Leto 2021 je posejano z obletnicami, ki nas spominjajo na bogato literarno in uredniško dediščino našega rojaka Josipa Jurčiča. Josipa Jurčiča beremo, se o njem pogovarjamo, iščemo navdih v pronicljivosti njegovih misli in se veselimo uprizoritev njegovih del. Vabimo vas na čisto posebno potovanje na romanje z Jurčičem. In nobenega dvoma ni, kje bomo začeli. Dobrodošli pri meni doma. Muljava Jurčičeva rojstna vas je sredi 19. stoletja štela vsega skupaj 22 številk na hišnih vratih, skrjavljavo kočo vred. Po večini so bile lesene, vse pa slamo krite in zakajene. Vaščani so bili revni, ko jare miši vsi do zadnjega. Le obrščak je bil nekaj trdnejši. Pajštbarjeva hiša je bila skromna, a vendarle že iz kamna zidana, ometana in imela velbano klet. Imeli so le en maselc grunta in so sodili med revnejše. Njihovo zemljišče okoli doma je ob dveh njivicah in travniku obsegalo še majhen zelenjavni vrt in nekaj sadnega drevja. Jožek je bil drugi od treh otrok. Najprej je obiskoval šolo na Krki, kasneje pa v Višnji gori. Dejt, poglejte, prinesel sem vam spričevalo. Po nemško piše, da sem izdelal in da znam brati nemško in slovensko. Moje prišparane sovde bom dal, da te bodo sprejeli v ljubljanske šule. Prtjat na Paljanski cest baš mu stanvaje in hrana. No, končno bom pa dočakal, da bomo tudi pripajžbari imeli kašnjega učenjaka. Tako se je tudi zgodilo. Jožek je najprej obiskoval normalko in kasneje gimnazijo v Ljubljani. Na priporočilo krškega župnika so ga leta 1858 sprejeli v Alojzijevišče. Kot četrtošolec je začel objavljati svoje literarne zapise. O, si le prišel domov. Štrukle sem ti skuhala. Pozdravljena, mati. Prišel sem za kakšen teden na počitnice, da vam malo pomagam. Pa sprehodil se bom tja od Slemenic pa do Stične in Šentvida. Jurčič si je kmalu začel s pisateljevanjem služiti kruh. Njegova prva tiskana objava nosi datum 3. julij 1861 in naslov Kratkočasnica pa resnična prigodba. Dva stara gospoda sta kramljala o Sloveniji in avstrijanskih Slovanih v Ljubljanski zvezdi, ko sta še o upeljavi slovenskega jezika v šolo od robe vezala, je nazadnje eden rekel. Če niso z nemškim jezikom zadovoljni, naj se pa kineskega uči. Ker slovenski jezik je tako zmešan z besedami tujih jezikov, da ga med stoterimi ljudmi komaj eden razume. V glasniku pa je 15. decembra 1861 izšla pripovedka o beli kači. Bela kača je mati in kraljica vseh drugih kač. Šele v visoki starosti postane bela. Glava ji je debela in podobna mačkini. Vrh glave pa nosi krono,
in v njej dragoceni kamen demant. Kmetijske in rokodelske novice so leta 1863 objavile zbirko povesti z naslovom Spomini na deda. Pravljice in povesti iz slovenskega naroda. Josip jih je podpisal s psevdonimom Josip Zavojšček. Imel sem deda, 77 let starega. Sedeli so vso božjo zimo za pečjo, z roko so podpirali pipico za 9 orli, kajti zob niso več imeli, da bi jim pipica sama v ustih stala. Med velike uspešnice Jurčičevega pisateljskega opusa sodi tudi Jurij Kozjak, slovenski janičar. Takole mu piše Anton Janežič, tajnik Mohorjeve družbe v Celovcu. Spoštovani gospod Jurčič, iz srca čestitam k vašemu uspehu. Sporočam vam, da smo morali Jurija Kozjaka natisniti 2, vselej po 2500 izvodov. Krepko risani značaj in Slovencem obče znane kraji, kakor staroslavni grad Kozjak, vele važni samostan Zatiški, sloveča Božja pot na Krki in cerkev Matere Božje na Muljavi. Vse to zbuja veliko zanimanje za vašo povest. Jurij Kozjak je klasična turška povest, v kateri imamo lik Jurija, naslovnega junaka, ki ga ugrabijo Turki, nato pa se po nekem srečnem spletu na ključi vrne domov in v sebi ponovno prepozna svojo pravo slovensko in tudi krščansko identiteto. S takšnim tipom povesti je Jurčič precej ugajal mohorjanskemu bravcu in Jurij Kozjak je pravzaprav tip vzgojne, poučne, zgodovinske povesti. Istega leta, torej 1864, pa se je Jurčič prav tako obrnil na, recimo temu, bolj izobraženega promeščanskega bravca. V Slovenskem glasniku je objavil prav tako zgodovinsko povest Domen. V njej je uporabil motiv sovraštva med očetom in sinom. Domen ima sicer zelo nesrečen konec, vendar pa je ta povest že pomenila neko drugo usmeritev v Jurčičevem ustvarjanju. In Jurčič se odtlej ni odrekel ne enemu, ne drugemu segmentu svoje publike, ne manj izobraženemu, ne bolj izobraženemu promeščanskemu bravcu. O, gospod Jurčič, kako sem vesela, da ste uspešno opravili maturo. Še bolj pa za tole vašo imenitno knjigo. Z veseljem in hvaležnostjo vam jo poklanjam, ker sem bil dobrodošel gost na gradu vašega gospoda očeta in ker sem imel na voljo vašo domačo, bogato knjižnico. Pri meni boste še naprej dobrodošli. A bojim se, da vas kmalu izgubimo, da nas zapustite in odidete na študij na Dunaj. Škoda. Veliko sem se naučila od vas, še posebej govoriti slovensko, da bom lahko sama tudi vaše spise brala. Po maturi leta 1865 je Jurčič na Dunaju začel študirati klasično jezikoslovje in slavistiko. Tam je napisal prvi slovenski roman, 10. brat. Spoštovani čitatelj, ki imaš v rokah moj prvi roman. Zanimanjem in spoštovanjem ga beri, saj sem vanj položil vse svoje znanje in čutenje do slovenskega kmeta, pa tudi bosjaka in graščaka, pa še mladega šolanega gospoda sem dodal, da bo podoba slovenskega podeželja čim bolj verna. 10. brat je v več ozirih poseben.
Pisatelj je tedaj štel komaj 22 let, čeprav je treba upoštevati dejstvo, da zametki za to književno delo segajo še bolj nazaj. Nasploh je Jurčič zelo veliko zapisoval, delal za beležke, študiral značaje, posebej kmečke, tiste, ki jih je srečeval na domači Muljavi. V desetem bratu je uporabil lik narodnega desetnika, ki pa pravzaprav ni pravi narodni desetnik, saj ga žene sovraštvo do očeta. Tisti pravi lik in tisti pravi zmagovalec romana pa je pravzaprav Lovre Kvas, ki bi ga lahko imeli za prispodobo slovenskega izobraženca, meščana, predstavnika gospodarsko-političnega narodnega meščanstva, ki na koncu dobi tako manico, doštudira se po doktori in pa grad Polesek. O Jurčičevem desetem bratu so bile do današnjih dni zapisane številne pohvalne misli. Fran Levec, urednik in literarni zgodovinar, je v Ljubljanskem zvonu zapisal: Jurčičev roman Deseti brat je postal prava narodna knjiga, ki nekatere prizore in značaje slika tako dovršeno, da so pravi biser našega slovstva in bodo večno združeni z Jurčičevo slavo. Še bolj laskave misli pa je zapisal dr. Valentin Zarnik. Ako bi bil on sin kakega velikega naroda, kakor francoskega, nemškega ali ruskega, bilo bi njegovo ime svetovno znano, kakor kakega Auerbacha, Turgenjeva, Gončarova ali Dostojevskega. No, vmes moramo seveda opaziti tudi njegovo šolanje, izobraževanje v Ljubljani na Dunaju, ko se je obzoroval pri sodobnih evropskih pisateljih, zlasti Walterju Scottu. Tudi seveda pomembni vplivi Frana Levstika in drugih, Stritarja in še koga, so pomembni v tem času. Čeprav so ga pravzaprav podcenjevali, čež da ni sposoben napisati slovenskega romana, ki ga do tedaj še nismo imeli. No in Jurčič je to presegel. Dokazal je, da je sposoben napisati učinkovito zgodbo, trdno zgrajeno, ki bazira na ljubezenski zgodbi, kajti, kot pravijo, vsaka dobra zgodba je ljubezenska zgodba. Leta 1867 je v reviji Slovenski glasnik izšla humoreska Kozlovska sodba v Višnji gori. Takole mu je pisal prijatelj Janežič. Dragi Jurčič, razveselil si me kot že dolgo ne. Tvoja Kozlovska sodba v Višnji gori je več kot imenitna. Leta 1868 je sledilo še eno pomembno delo, ki je močno zasidrano v književni tradiciji, v književnem kanonu, to je delo Sosedov sin. To je ena redkih kmečkih povesti s srečnim koncem, saj v njej slavita Brašnarjev Štefan in Franica, ki se tudi poročita. Med letoma 61 in 68 je Jurčič pravzaprav ustvaril glavnino svojega opusa. In sem sodijo vsa tista dela, ki jih še danes prebiramo. Jurčič se je leta 1868 zaradi težavnih razmer z Dunaja preselil v Maribor, kjer je sodeloval pri novem liberalno usmerjenem političnem časopisu mladoslovencev Slovenski narod. Postal je poklicni časnikar. Thank you.
odkrivam doslej meni neznane lepote južnega Štajerja. Srca bi ne imel, kdor bi te ne ljubil, kdor bi te domovini in slovanstvu ne branil, lepa, zelena dežela. Uživam jo z mladosti polnim, upanje polnim srcem, ki v ljubezen veruje. Veruje v zlato prihodnost. Pogum in odločnost. Ne samo gledati, temveč pomagati, glas povzdigniti je danes treba. Energije in poguma je treba. Kdor hoče kovati, ta se ne sme bati, da bi se opekel. Izgubiti nimamo ničesar, ker ničesar nimamo. Dobiti nam je mogoče vse. Stojimo na mestu, kjer je do leta 1890 stala mežnarija, tako imenovana Manihova hiša, do leta 1812 mestna šola. V tej zgradbi je izšla prva številka slovenskega naroda 2. aprila 1868 in sedež uredništva je bil v tej hiši do začetka septembra istega leta. Kasneje so se še za 2 meseca znova preselili na to lokacijo in to med 16. marcem 1869 in 20. majem istega leta. To je bil naslov Dom plac s hišno številko 184. Maribor je dobil svojo prvo tiskarno leta 1795, ko se je v mesto s Ptuja preselil Franc Anton Šulc. Leta 1871 je v Mariboru začela delati narodna tiskarna, ki jo je zasnoval Anton Tomšič, urednik slovenskega naroda. Stojimo v Jurčičevi ulici v Mariboru, v hiši številka 4 je nekoč bila zgradba, v kateri je skoraj 100 let bila tiskarna. V 19. stoletju je bila v lasti Edvarda Janšica, ki je tudi natisnil prve letnike slovenskega naroda. V tej tiskarni je bila tudi natisnjena edina številka literarnega časopisa Glasnik, ki ga je prišel v Maribor urejat Josip Jurčič. Anton Tomšič se je rodil 26. maja 1842 v Dednem dolu pri Višnji gori. Bil je prvi slovenski poklicni časnikar in prvi glavni urednik slovenskega naroda. V ozadju je spomenik, ki so ga zavedni Slovenci postavili 4 leta po smrti Antona Tomšiča kot nagrobni spomenik, postavljen na mestnem pokopališču v Mariboru. Z ukinitvijo tega pokopališča, ki je bilo na sedanji lokaciji Ljudskega vrta, so bile njegovi posmrtni ostanki preneseni v grobnico zaslužnih Mariborčanov na Pobreško pokopališče, spominsko obeležje pa so leta 1955 postavili na to lokacijo za menoj. Uredništvo slovenskega naroda v Mariboru ni imelo stalnega sedeža. Iz Stolnega trga se je najprej preselilo v najlepšo meščansko baročno hišo v Mariboru. Drugi sedež uredništva slovenskega naroda je bil v, na takratnem naslovu Herengasse 117, to je sedanja Gosposka ulica 29. Danes velja to za najlepšo meščansko baročno hišo, je pa v neposredni bližini nekdanjega hotela Nadvojvoda Janez, kjer so imeli slovenski liberalci svoje omizje. Čas, ki ga je Josip Jurčič preživel v Mariboru ob Antonu Tomšiču, dr. Valentinu Zarniku in drugih narodnih buditeljih, je bil prežet z novo politično energijo imenovano liberalizem. Slovenski konzervativci so leta 1874 v slovenskem gospodarju takole ošvrknili dogajanje v liberalnem Mariboru. Kje in v kateri stvari, prašaš, družabnem življenju mariborskih Slovencev? Maribor, komu ne poskakuje srce, ko čuje to ime? Kakor daleč torej liberalni slovenski jezik sega, tako daleč slovi in mora sloveti ime Maribor.
ki je rojstno mesto vse osrečevalnega slovenskega liberalizma. V letih 1869 in 72 je imel hotel nadvojvoda Janez v zakupu Ronacher, sicer koroški Nemec. V tem času so imeli v hotelu svoje omizje slovenski narodnjaki. Hotelir je bil na njih še posebej ponosen. Pri njem so se zbirali urednika slovenskega naroda Anton Tomšič in Josip Jurčič, dr. Valentin Zarnik in rodoljubi, ki so prihajali v mesto. Josip ni ostal dolgo v Mariboru. Leta 1870 se je vrnil na Dunaj, da bi nadaljeval s študijem. Skupaj s Tritarjem je urejal literarno revijo Zvon. Študija ni dokončal. Leta 1871 se je na povabilo Ivana Vončine preselil v Sisak, kjer je postal sourednik nemško pisanega časopisa Zutslavische Zeitung, ki je bil južnoslovansko usmerjen. Ker poznamo vaše jugoslovansko mišljenje, vas hrvatski rodoljubi v Sisku vabimo za sourednika nemško pisanega, a proti madžarskega časopisa Zutslavische Zeitung. Znano nam je, da ste vešči pisanja v nemščini in slovenščini, pa tudi hrvatski jezik vam ni tuj. Od nas boste lahko tudi izčrpno poročali v vaš mariborski narod. Po smrti Antona Tomšiča se je Josip Jurčič vrnil v Maribor in po leti leta 1871 postal urednik slovenskega naroda. Uredništvo slovenskega naroda pa se je spet selilo. Hiša za nami je po zasnovi iz leta 1715, a je bila leta 1764 prezidana in na to okoli leta 1899 povišana in neorenesančno fasadirana. Med 22.5.1869 in 29.6.1871 je bil tu tretja lokacija sedeža slovenskega naroda. To je tudi lokacija, na kateri je slovenski narod najdlje vztrajal. Ob stoletnici slovenskega naroda je 6. aprila 1968 bila postavljena spominska plošča. Zadnja lokacija, kamor se je selilo uredništvo slovenskega naroda pred odhodom v Ljubljano, je hiša za nami. Takrat je bila to Koroška ulica številka 220, sedaj je to naslov Koroška cesta 21. To je bilo med 1. julijem 1871 in 1. oktobrom 1872. 6. oktobra istega leta že izide nova številka v Ljubljani. Slovenski narod je v Mariboru izhajal 4,5 leta. Na Jurčičevo delo v Mariboru spominja tudi kip, ki ima seveda svojo zgodbo. Mestni ljudski odbor v Mariboru je leta 1953 razpisal natečaj za postavitev Jurčičevega spomenika, na katerega je prišlo več osnutkov. Prvo mesto je dobil osnutek akademskega kiparja Lojzeta Kogovška ob sodelovanju arhitekta Borisa Kobeta. Njun prvi predlog je bila predloga 10. brata, kar pa ni bilo po volji članom komisije. Zaradi tega je bil razpisan ožji natečaj, na katerem je znova bil najbolj prepričljiv Kogovšek. 14. novembra 1954 je bil spomenik odkrit. Med številnimi gosti je bil na dogodku prisoten Jurčičev sorodnik iz Muljave, Franc Jurčič. V avgustu 1872 je Jurčič kot edini Slovenec potoval na svečanosti ob polnoletnosti kneza Milana Obrenoviča, ki je postal srbski kralj. Potoval je z ladjo po Savi in Donavi. Beograjske vtise je popisal v podlistku za slovenski narod. Josip Jurčič je leta 1872 uredništvo slovenskega naroda iz Maribora preselil v Ljubljano. Cenjeni rodoljubi, čitatelji in vsi prijatelji slovenskega naroda. Z veseljem naznanjamo, da smo uredništvo slovenskega naroda preselili v našo prestolno Ljubljano, kjer imamo tudi svojo tiskarno. Začasni prostori uredništva so v hiši Ivana Tavčarja na Celovški cesti. Številka z današnjim datumom je prva, ki je bila natisnjena v Narodni tiskarni v Ljubljani.
Še naprej bo naš časnik izhajal trikrat tedensko, z novim letom 1873 pa bo postal dnevnik. V palači za nami, da bo galo Slovenske gosposvetske ceste, kjer stoji danes hotel Kavarna Evropa, je že v Jurčičevem času bil hotel z istim imenom Evropa. V nadstropju je imelo uredništvo slovenskega naroda svoje prostore in tukaj je Jurčič imel svojo uredniško sobo in nekaj časa je celo tudi v njej oziroma v sklopu tega uredništva stanoval. Potem se je preselil na Kongresni trg, uredništvo pa še naprej ostalo v tej stavbi. Tudi v Ljubljani je Jurčič živel skromno in se posvečal predvsem urednikovanju in srečanjem s somišljeniki. V tej mestni hiši na Kongresnem trgu številka 15 je naš pisatelj Josip Jurčič živel zelo dolgo, ker je tako pogosto menjaval lokacije svojega bivanja, je to morda celo najdaljša, razen seveda rojstne vasi. Tukaj je namreč živel od začetka leta 1873, 1873 in do 1880. Preselil se je tam z Kavarne Evrope v to hišo, v nadstropju stanoval je pri družini Drenik in to je bilo seveda zelo blizu njegove tiskarne in tudi vseh drugih lokacij v mestu. Tako da nikoli pa ni tukaj imel poslovnega svojega prostora. To je bilo njegovo zasebno bivanje. Od tu je potem nekaj nižje dol pri mestnem vodnjaku se dobival s prijatelji in s prijateljico Marijo Žventnerjevo. Draga Marija, že dolgo prijateljujeva. Srce mi ob tebi trepeče in prijetne misli kar same hitijo na plan. Resnico ti odkrijem in srčno željo. Bi postala moja žena. Kako sem hrepenela po tem trenutku in se ga bala. Najino zvezo sem očetu omenila. Rekel je, da te visoko čistila. Zaradi tvojega pisanja in novinarstva. A da je tvoja služba in pisanje preveč negotova, da bi lahko preživljal družino. Marija in Josip sta se zaradi nasprotovanja Marijinega očeta razšla. Leta 1875 sta se Narodna tiskarna in tisk časnika preselila v hišo Gledališka stolba ob Ljubljanici. Jurčič si je v prvem nadstropju iste hiše najel stanovanje. Leta 1879 je začel bolehati. Stojimo na Jurčičevem trgu. To je ena izmed zanimivih točk na ljubljanski kulturni transverzali ali literarnem zemljevidu. Ta trgec je bil sicer po njem poimenovan šele po drugi svetovni vojni.
ko je tudi kipar Stojan Batič izdelal ta njegovo glavo. Je pa ta točka seveda blizu Jurčičevemu bivanju na Kongresnem trgu, srečevanju s svojo prijateljico Marijo Šventnerjevo, njegovimi sprehodi po Ljubljani. Leta 1873 je prav slovenskem narodu izhajal njegov feljtonski zgodovinski roman Ivan Erazem Tatenbach, ki velja za prvi slovenski zgodovinski roman in v njem figurira spodnještajerski plemič Tatenbach. Potem pa je v Ljubljani prav tako izdajal tudi slovensko knjižnico, v kateri so izšli romani Med dvema stoloma, Cvet in sad, ki ga je sicer začel pisati že na Dunaju, ter Doktor Zober. Pozdravljena, mati, oče. Po dolgem času se spet vidimo. O, sin moj, pa glasi te pa znam. Vidim te pa čisto v megli. A da staneš kaj dlje pri nas? Vsaj enkrat bi rače prespal v domači hiši. Pa tudi obrčaka in grad Kravjek bi rad obiskal. Tako lep dan je. Malo si bom odpočil na trati in nadihal vonja domače zemlje. Ledej, ledej, pa mirkej, da se naprehladiš. Jesenski sonce nema več mači in zemlja se že hlaja. Po obisku rodne Muljave si Jurčič ni več povsem opomogel. Čez zimo je bival v hiralnici svetega Jožefa v Šempetrskem predmestju, kjer so ga oskrbovale sestre usmiljenke. Nato pa si je želel zdravje ukrepiti še v Gorici in Benetkah. Po vrnitvi v Ljubljano je spet začel urejati časnik. Ta velika sivo-zelena hiša za nami je danes stara in slabo izgleda. V tistem času je pa bila to čisto nova zgradba. Zgradili so je leta 1880 kranjska deželna vlada in sicer kot zatočišče za stare bolne ljudi, za katere doma niso mogli več skrbeti. No in doktor Vošnjak je uredil za Jurčiča, ki je začel takrat hirati in so se približevati koncu zaradi svoje bolezni. Uredil tukaj zelo lepo sobo v prvem stropju, v kateri je bil sam, samostojno, in tudi poskrbel, da so ga negovalke varovale in hranile. In tako da je tukaj naš pisatelj tudi dočakal svoj konec. Decembra leta 1880 se je Jurčičevo zdravstveno stanje ponovno poslabšalo. Uredništvo slovenskega naroda je prevzel liberalni politik Ivan Tavčar, a Jurčič je kljub bolezni časnik še naprej spremljal in zadnjo notico zapisal 48 ur pred smrtjo. Skoraj do konca je upal, da bo ozdravel. Zdravniku je pred smrtjo potožil, da mu je hudo, ker ne bo mogel uresničiti svojih literarnih načrtov. Umrl je 3. maja 1881. Jurčičev spomenik je postavljen.
preprostem starogrškem slogu po načrtu pariškega arhitekta Labjanka ga je krasno iz danskega marmorja izdelal kamnosek Čamernik v Ljubljani. Jurčič je za sabo pustil bogato delo, čeprav je njegova literarna zapuščina, ki jo danes hrani nuk, razmeroma majhna. Mislim predvsem na variante literarnih del, ki jih praktično ni. To pomeni, da je Jurčič očitno pisal sproti, naglo, vendar vsekakor ne nedomišljeno, če sklepamo po njegovih številnih zabeležkah. Literarno zapuščino je predal Franu Ljevcu, svojemu prijatelju iz Ljubljane. Fran Ljevec je tisti, ki poleg Josipa Vošnjaka, soustanovitelja slovenskega naroda, o Jurčiču sploh najlepše pričuje. Po Jurčičevi smrti je Fran Ljevec tudi začel izdajati Jurčičeve zbrane spise. Lahko bi rekli, da je Jurčič zelo naglo vstopil med klasike, ali še bolje, da ga je njegov krog sprejel za svojega. Morda bi lahko rekli celo to, da je bil Jurčič prav zato pripovednik svojega, pa tudi našega časa. Slovenci imamo malo zvezdnikov, ampak Jurčič je bil v svojem času nedvomno prav to, ob Gregorčiču, in to se je predvsem pokazalo po njegovi smrti leta 1882, se pravi leto po smrti, ko so slovenski kulturni in tudi drugi liberalni politiki organizirali veličastno slavje ob njegovi obletnici smrti 15. avgusta 1882. To je bila nekakšna vele prireditev. Na vse zgodi ob 4 zjutraj so se na trgu, tam v bližini današnje tržnice v Ljubljani, zbirali okrešeni vozovi in to je šla cela povorka teh vozov po današnji Streliški cesti in naprej dol na Dolensko, skozi Lavrico, potem po vseh tistih ovinkih proti Šmarju, Grosuplem in na koncu proti Moljavi, zaključilo se je po vse skupaj v Stični. Vmes so postavljali ljudje slovesne slavoloke čez cesto s raznimi napisi, častilnimi in bodrilnimi, nacionalno spodbudnimi in tako dalje. V Šmarju se jim je pridružila številčna godba in še mnogi vozovi. V Grosuplem je naš znameniti čebelar Koščak priredil kosilo, da so se okrepčali, ker to se je potovalo počasi, s postanki, z govorancami, z nastopi, recitacijami in tako dalje. Da so potem prišli šele nekako sredi dneva, že proti popodnevu na Moljavo. In to se je potem odvil ta slovesen dogodek, na katerem so nastopali slovenski politični prvaki. Seveda treba je povedati, da Jurčiča, kot vsi režimi, so tudi takratni ideologi in politiki umetnika, ustvarjalca uporabili za svoje propagandne namene. Ne. Osrednje govore je imel Krsnik, tudi njegov Jurčičev prijatelj, ki je nadaljeval potem Rokonjače, za Valentin Zarnik in drugi politiki so tukaj seveda. Popoldne so se odpeljali potem v Stično. Ja še to moram povedati, prisotni je bil tudi veliki pesnik Simon Gregorčič, ki je potem spesnil tisto čudovito pesem Oda kmetski hiši. Mogočna nisi, neprostorna, in stavite umetnik ni. Bolj kot bogata, si uborna, preprosta selska hiša ti. Tudi po svetu je seveda Jurčič dokaj odmeven slovenski avtor, močno prevajen zlasti s svojim Kozjakom in Višnjansko sodbo, Kozlovsko, pa še z nekaterimi rečmi. Tako da Jurčič ostaja naš znameniti občan tudi za naprej. Thank you.
Tako smo sklenili romanje z Jurčičem. Toda v resnici se romanje nikoli povsem ne konča. Včasih nas vrača v spomine, spet drugič nas vodi v prihodnost. Navdih, pogum in vrednote poiščimo tam, kjer smo najbolj doma. Človeštvo rije vedno naprej. Tukaj je hrepenenje po določenem namenu in v središču tega namena odpre se še dalji obzor. Zopet nov cilj si postavljamo. Tukaj ni miru. Tukaj je napredek.